Verjetno je teh vzrokov milijon, ali pa so različni pri različnih. Ja. Kaj pa pri temu primeru, če lahko samo to, da bom razumel, kaj je nekako ta prvotni vzrok za to, da nekdo hodi manj pravilno, a ne, da pride pol do teh vseh težav? Če gremo čist v klet dol, je odnos med staršema. Te osebe, ki zdaj bolj na desno nogo stopa kot na levo. Okay, zanimivo. Zdaj jasno, nad tem imate lahko ogromen dogodkov, od tega, da si je zvil desni gleženj, od tega, da je imel zlomljeno desno nogo, do tega, da ima mogoče tako službo, kjer mora bolj na desni stati kot na levi, sem pa, ko date nekaj tisoč ljudi, ko se to obdelujete z nekaj tisočami, potem vidite, da si ni noben zbral tako službo slučajno, pa da ni noben si glih slučajno zvil točno desen gleženj, ne pa levga ali obratno. Ker se pol vidi, da določen vzorc, ki ga razvijamo v otroštvu, ga pol moramo zadrževati in se potem nam dogajajo dogodki, ki krepijo ta vzorc, zaradi katerega, ki smo ga v otroštvu morali razviti, zato da smo poskušali ohraniti neko ravnovesje med staršema oziroma v družini. Ker smo od njega kot otroci dokončno odvisni. A to si videl na podlagi vseh vzorcev ali pa vseh ljudi, ki si jih videl s tem problemom in potem je nekako ven štrlel to, da so imeli tako situacijo starši? Ja. Mislim, pod starše smatram prednike. Zdaj lahko so bili direktni njegovi starši, katerih je on otrok, lahko so bili tudi starši od njegovih staršev, lahko jim rečemo predhodno življenje, čeprav jaz pač to bolj razumem kot vpliv naših prednikov in njihovega življenja na nas in pol tako, ko mi vplivamo na naše otroke in naš vpliv na njih vodi v to, da se nam morajo prilagoditi in zdaj, če smo mi kronično v neravnovesju v eno stran, mora pa otrok po zakonu ravnovesja iti v drugo stran, zato da uravnovesi družino, da s tem prepreči razpad družine. Otroke pa to najvišja prioriteta, da ohrani ljubečo povezavo za vsako ceno, tudi pod ceno izgube lastne avtentičnosti. Vedenja, s tem, da po IQ-ju je pač vedenje enako gibanju, spravo gibanje generira vedenje in zdaj, če določeno vedenje ni priporočljivo, da negativno vpliva na učinkovitost preživetja, se pač vedenje spreminja in če hočemo spreminjati vedenje, spreminjamo tudi gibanje. In če moramo kronično imeti spremenjeno vedenje, pride do kroničnih sprememb gibanja, ki pa ne morejo nastati brez kronične spremembe tonusov mišic in s tem omejitve določenega gibanja, se pravi, določeno gibanje nam je bolj znano, bolj naravno, v narekovajih, določeno nam je pa neprijetno, neučinkovito, se ga, bom tako rekel, za določeno gibanje potrebujemo več volje, za določeno pa manj. In zdaj tisto, ki je podzavestno nastavljeno, za tisto ne rabimo veliko volje, ampak če nimamo volje, nas pele v uno smer, če hočemo biti pa drugačni, moramo pa vklopiti voljo. Problem volje pa je, ker je omejena, ne? In dolgoročno volja zmaguje bitke, podzavest dobi pa vojno. Razen, če ne spreminjate podzavesti, to je pa tudi v bistvu funkcija IQ metode, da lahko omogoči postopno spreminjanje podzavestnih oziroma nezavednih odzivov, vzorcev in navad. Ja, to je zelo zanimivo, kako naš sistem želi optimizirati procesorsko moč, ne, da v bistvu ene stvari odlaga v to podzavest, kot si omenil, da se ne ukvarjaš vsak... Ni tako, jih ne odlaga, ampak jih predstavlja. Ker zdaj odlagati pomeni, da jih podzavest v bistvu funkcionira na način, da ko neko stvar dovolj pogosto zavestno naredimo, sistem prepozna potrebo po optimizaciji in po sprostitvi, ajmo reči, procesorske moči v zavestnem delu Se točno procesorja. To sem mislil. Morate z besedom biti zelo... No, besede so bili tako, ker ko rečete, da odlaga v podzavest, to pol
v bistvu informacije se odlagajo v telo, ne v podzavest. Telo je tisti, recimo tem, trdi disk, na katerega odlagate backup. Oziroma, dejansko tam odlagate podatke, s katerimi nočete imeti opravka. Date jih v karanteno, bom tako rekel. Kaj rečete, odlagamo v telo, so to kakšna posebna mesta v telesu? Pač dejansko je fascija kot taka. Najbolj pod vplivom tega, da se v njo spravljajo te, recimo, dogodki. V bistvu je, po mojem prepričanju, so telesne tekočine, sprav voda, ker voda ima pač sposobnost pomnjenja ogromne količine podatkov, sprav H2O, ne? In zdaj tudi znanstveniki so v zadnjih 5 ali pa 10 letih, kakor spremljali, spoznali, da je voda kot pomnilniški medij zelo uporabna, da v bistvu omogoča visoko stabilnost pomnjene informacije in zelo majhno porabo energije za to, da spremenimo informacijski status. In tudi, ko sem bral, da podjetja, ki se ukvarjajo z produkcijo trdih diskov pa teh stvari, da že tudi eksperimentirajo, da pomnijo informacije v vodi, tako da po enih podatkih ne bi ena čajna žlička vode imela sposobnost pomnjenja 1 tetrabajta podatkov z zelo majhno porabo energije. Tako da v bistvu opaziš, da recimo, če ima v določenem delu telesa oseba spomine, senzacije, potlačena čustva, ki jih noče imeti v zavesti, da na tistem delu fascijo zelo stisne, stisne mišice, da stisne fascijo, in zdaj, ko imate vi povišano kontrakcijo mišic in stisnjeno fascijo, gre iz fascije tekočina ven in gre v globlje dele telesa in se s tem v bistvu določen podatek iz tistega zgornjega sloja, kjer imate hiter dostop. Ali bom rekel tako, s kronično zakrčitvijo mišic podatke prestavite iz SSD diska, oziroma SSD pomnilnika na kak star hard drive, karab. S tem sami sebi otežite dostop do spominov, ki jih nočete. Ja. Na nek način ga date tako kot virus na disku, ga omejite, da ko iščete podatke iz telesa, dobite selektivni spomin, oziroma ljudje tem rečejo nostalgija. In zakaj delamo to? Da nam je lažje živeti. Ker smo kot otroci bili nemočni in ko smo opazovali, da imata starša med sabo težavo, ki jo niste znala učinkovito rešiti z pravilnim izražanjem, oziroma s pravilno uporabo čustev, nas je to ali spravilo v strah ali pa v jezo, ki pa je nismo mogli primerno izraziti, da bi nas tem vplivali na starše, da bi spremenila svoj odnos, in pa smo mogli se navaditi na tak odnos, čeprav nas je motil, in smo mogli pa v bistvu te občutke, ki so bili v nasprotju z družinsko dinamiko, smo jih mogli v bistvu odmakniti stran od zavesti oziroma otežiti dostop zavesti do teh podatkov, zato da smo se navadili oziroma da smo se navadili na to. Recimo tako, kot otrok, ki noče iti v vrtec, pa mora iti v vrtec. Kakšna čustva ima tista 2, 3, 4 tedne, ko ga vsak jutr morate se vas primeti, da morate pobegniti ven iz vrtca, on pa ostane tam ob močnih čustvih. Vidi pa, da s temi, kakorkoli močno čustvo ima, ne doseže to, da se mama premisli, ker ne razume, da ima mama službo. On sem vedel, hoče mamo, in pol dlje, ko je takšen, bolj mamo jezi, ali pa bolj čuti, da v mami sproža strah, razočaranost, dvome vase, kot zakaj to delam otroku, ne. In zdaj, ker noče ogroziti ljubeče povezave, bo svoje čustva potlačil in bo je pol mama rekla, po 3 tednih je končno se navadil na vrtec. Ne bo pa opazila, da ima pol pa po teh tednih vedno bolj pogoste vročine, pa da vedno bolj nepravilno diha, vedno bolj diha skozi usta, in pol mislijo, da je za količino obolenj zato, da so otroci v vrtcih tako bolani, problem
bakterije pa virusi v vrtcu, ne pa permanentni stres, ki ga ustvarja, zato ker otrok mora iti v vrtec, čeprav bi po naravnih zakonih moral biti z mamo. Sam po naravnih zakonih pa mama ne bi hodila v službo, ker bi mogla biti doma. Pa ne z narobe zastop. Je tale že kar... To je. Ker otrok pač 3 leta bi mogel biti dejansko čist skozi zelo blizu mame. V dosegu roke. Da kadarkoli ima dvignjena čustva, zaradi kakršnega razloga, da je mama blizu, da se je lahko dotakne, da višek energije da njej in s tem se on uči v bistvu čustvenega izražanja. Ne? Zdaj pa, če tega ni, pa čustva se mu naberejo v njem, dati jih ne more nikamor in pa se jih mora pa naučiti potlačiti bistveno prehiter za glede na njegovo telesno in umsko zrelost, oziroma čustveno zrelost. Ja, to je ena izmed posledic tega načina življenja, ki živimo. Ne? In jaz bi vprašal po tvoji oceni, koliko izven ravnovesja mi živimo trenutno, pa kdaj, če sploh kdaj smo živeli najbolj v nekak ravnovesju, se pravi, da je naša biologija najbolj sovpadala z okoljem. Ne? Najbolj okrog 10.000 let nazaj. Aha. Tudi, recimo, študije kažejo, da je takrat imel človek najviše razvito splošno inteligenco, ki je potem pa začela počasi upadati. Koliko pa zdaj živimo v nasprotju, pa pogledajte ena poročila. A je to 10.000 let, a to mogoče z tem začetkom poljedelstva? Aha. Ja, ker zdaj bolj ko zaradi visoke splošne inteligence so ljudje sploh razvili ta pristop, ki mi je mogoče lažje življenje, bolj varno življenje, samo mi vedno treba pač pa nekaj dati. Ne? In pol je prišli do bolj selektivnih, nastali so ljudje, ki so se ukvarjali specifično sam s tem, z onim, s tretjim, smo prišli do specializacije. Ne? Govorimo o splošni inteligenci ene osebe, ne kolektivno. Ne vrste, kot normalno, da imamo zdaj bistveno višjo skupno inteligenco. Sam, če greste enkrat na Facebook danes, pa malo preberete, kaj gor pišejo ljudje, vidite, da je posamezna inteligenca dostikrat zelo nizka, oziroma je zelo nerealna, sprav stik osebe z realnostjo je zelo slab, ker potem vodi v različne, rečemo jim, teorije zarote in podobnih stvari, ki jih je danes neskončno. Včasih je bilo drugače, ampak niso pa bili tisti časi, rekel, dobri, ker so bili zelo težki in za živeti in za preživeti in pač ta sila težkega preživetja v neokrnjenem naravnem okolju je pač ljudi pripravila, da so toliko dvigalni, da so se toliko razvili kot celota, da so pa lahko izumljali stvari, pa spreminjali stvari, da so si olajševali življenje, hkrati so pa s tem olajševanjem življenja tudi zgubljali tisto, recimo, splošno inteligenco. Zdaj po IQ metodi je splošna inteligenca v bistvu stopnja, do katere lahko povežete telesno intuicijo in zavestni razum za najbolj učinkovito reševanje problema ali izpolnitev želje. In zdaj senzorno-motorna amnezija, ki pa ločuje telo od zavesti in zavest od telesa, pa s tem logično zmanjšuje splošno inteligenco, povečuje pa specifične inteligence znotraj te splošne. Ne. Sam skupna sposobnost, da oseba živi najbolj učinkovito možno, pa zaradi senzorno-motorne amnezije upada. In zaradi tega težko, vedno težje na najučinkovitejši način uredi določeno stanje, kar pomeni, da je večkrat v neravnovesju znotraj sebe in do okolice, in ko to neravnovesje postane kronično, dobi v telesu kronično neravnovesje, ki se spremeni v kronično bolečino. Ali kronično bolezen, ali kronično stanje. Lahko psihično ali pa telesno, oziroma itak je vedno kombinacija obeh.